Živijo. V tem videu bomo šli skupaj čez navodila šeste vaje, kjer bomo v programu Scratch si pogledali še malo naprej, kako lahko mi delamo programe na malo nižjem nivoju, kot je Raptor. Pa tudi pokazal bom prvi dve nalogi, pa mogoče vam dal še kakšen nasvet zraven. In če gremo kar v naša navodila, vidimo, da si morate najprej prenesti pa namestiti program Scratch. Pol pa vidimo, da moramo delati programe že. In če mi kliknemo, ko boste imeli Scratch, ko ga boste odprli, boste videli, da ima veliko več funkcij kot pa Raptor. To pa zato, ker kot sem vam že po Raptorju rekel, Raptor je na zelo visokem nivoju, kar se tiče programiranja. Ne? Programiranje oziroma programska okolja, programski jeziki so razdeljeni na različne nivoje, kako visoko so. In zdaj, višje kot so, bolj so podobni našemu jeziku, našemu človeškemu jeziku. Nižje kot so, bolj so podobni jeziku, kot govori računalnik. Če gremo čist na najnižji nivo, bi mi programirali z enkami in nulami. In tako so na začetku imeli one kartice, ko so jih luknjali, pol so pa šli na višje nivoje, so imeli assembly language, kjer ti zelo na nizkem nivoju procesorju poveš, kaj rabi delati in tudi tisti assembly je rabo za vsak procesor biti nared na svoj način. Pol imamo še više programske jezike, kot so na primer C in podobno. Pol gre še na više jezike, ki so še bolj podobni našem jeziku. Skoraj na najvišjem nivoju je Raptor. To je to, kar smo prej delali, ker mi imamo mi diagrame poteka, kjer mi v bistvu pišemo skoraj tako imenovano psevdokodo, kjer mi z diagramom poteka povemo, kaj hočemo narediti, računalnik bo pa to pol znal narediti. No, ta naš Scratch je pa en nivo niže kot Raptor. Ni še čisto na nivoju onih programskih jezikov, ki jih boste vi v vaši prihodnosti tudi dejansko pisali, ampak je pa nekje vmes. Vi ste že usvojili v Raptorju vaše programsko oziroma algoritmično razmišljanje. In zdaj bomo naredili ta prehod, da boste videli že bolj podobno, kako se koda piše, ampak ne boste pa še dejanske kode pisali. Tule že noter, ko pogledate, vidite, da imate že bolj konkretne inštrukcije. Naprimer, vprašaj nekaj, ti izmeri razdaljo, vi lahko v bistvu interaktate, upravljate z računalnikom na veliko bolj nizkem nivoju kot v Raptorju. Ne samo, da imate tule te operatorje, da se števate, dobite v naključna števila, zaokrožujete stvari, ampak lahko tudi pogledate, če ena beseda vsebuje eno črko. Lahko tudi recimo pogledate, a je neka tipka trenutno stisnjena. Lahko vam tule like spreminja in podobno. Se pravi, mi lahko veliko več delamo, ampak bomo pa tudi več stvari na malo nižjem nivoju bomo, zato je vse skupaj malo težje. Zato smo najprej šli na Raptor, kjer ste vi usvojili vašo razmišljanje, zdaj bomo pa lahko malo bolj videli, kako dejansko dela programiranje. Pa po mojem najboljše, da si pogledamo kar na konkretnih primerih. Najprej moramo narediti program, ko ob kliku na zastavico reče živi svet. Tule, v tem primeru imamo mi tule našo eno mačko, ko nam bo to delala za nas. Se pravi, da bo lepo nazorno prikazano, kaj se dogaja. Klik zastavice, to je zastavica tule gor, je podobno kot je v Raptorju start blok. Tukaj ne bomo imeli zmeri start bloka, zato ker se program začne ob različnih dogodkih. In če gremo tule pod zavihek dogodki, vidimo, da en je, ko kliknemo na zastavico, kjer ga bomo mi rabili, ampak kot naš start blok lahko uporabimo še druge stvari, naprimer, ko stisnemo presledek, ko kliknemo na našo figuro, ko se ozadje spremeni, ko se objavi sporočilo. Skratka, veliko teh dogodkov imamo mi. In za prvo nalogo rabimo mi tega, ko kliknemo na našo zastavico. In zdaj, ko kliknemo, se seveda nič ne zgodi, ker še nismo v našem programu nič povedali, kaj rabi narediti. In ob kliku na zastavico rabi naš lik reči živi svet. To pa lahko gremo tako, da gremo tule pod zavihek videzi. In vidimo, da imamo že kar takoj tule blok reci. Lahko mi potegnemo noter reci in vidimo, da se nam bo pripel tule spodaj. Kako vemo, da se nam lahko pripne? Tule vidimo preprosto, če paše, se pravi, če ta zarezica prave oblike, gre noter in to za nas pomeni, da mi lahko to združimo.
In mi ne bomo smeli reči sam živo, ampak živo svet. In ko to napišemo, kliknemo za zastavico, naša mačka dejansko reče živo svet. Pa dejmo našo mačko še obrno, da bo prav obrnjena. Evo ga. Super, zdaj imamo prvi del nared. Gremo na drugega in moramo v isti program dodati, da ko kliknemo na figuro, bo pod naš program zamjavko. Pri tej levaji bomo vse delali v tem istem programu. Pri Raptorju ste ponavadi program naredili nov za vsako vajo, tu bomo vse delali v istem programu in ga bomo sam dopolnjevali. Pravi, zdaj, ko kliknemo gor, mora naša mačka zamjavkati. Pravi, klik je tudi eden od dogodkov, gremo pod dogodke in imamo tule, ko kliknemo na figuro. Dam tole noter in zdaj, ko jaz kliknem na figuro, se dogodek sproži, ampak še nič ne naredi, ker mu nismo programu nič rekli. Zato grem pod zvok in pogledam, aha, predvaja zvok mjav. Spet klikne noter, ker je prave oblike, vidimo, da lahko tukaj tudi zbiramo. Jaz bi lahko tukaj tudi posnel svoj zvok, če bi želel, ampak bom pustil tega mjav, ko kliknem gor, naš maček zamjavka. Ok, pri naslednji bomo mogli program dodati, da ko stisnemo presledek, se bo figura obrnala proti kazalcu, pa šla do njega. To imamo spet dogodek, ko stisnemo neko tipko in bo naša figura šla do njega. Zdaj, teh vaj naprej vam ne bom celih kazal, vam bom pa dal par napotkov, kaj lahko uporabite. Se pravi, ko stisneš presledek, je enako dogodek, kar smo že zdaj dodali. Se figura obrne proti kazalcu miške, ter gre do njega. Gremo na gibanje, pa bomo tukaj najdeli, kje je blok za obračanje, pa kje je blok za premikanje. In bote videli, da se lahko ta naša figurca premika na naključno mesto ali pa da do tja, kjer imamo mi miški in kazalec. Pol bote ta del programa nadgradili tako, da bote razdali, da bote imeli noče en selection stavek, se pravi, če odprem Raptor. Bote v bistvu tole noter dodali, ampak v Scratchu. V Scratchu je to pri krmiljenju. In bote videli, da je tukaj če, neki, pa pol potem. Ali pa potem, pa pol sicer. Se pravi, tole imamo ta dva. Ta dva sta v bistvu naša selectiona. Ampak tu v Raptorju imamo mi samo enega, tu imamo pa dva različna. To pa zato, ker v Raptorju smo zmeri imeli sami yes in no. V programiranju pa včasih no sploh zignoriraš, ker se na no itak nič ne zgodi. In ga brez veze, da ga sploh imamo. Zato imamo lahko sam yes. To je tale naš če potem. To bi bilo v primeru, da tega le našega nova sploh ne bi bilo, ampak bi bila sam tale polovica našega selectiona. Včasih pa rabimo, da če je pogojo zadoščeno, naredi nekaj, če pa ni pogojo zadoščeno, pa nekaj drugega. Se pravi, pri tej vaji bote rabilo uporabiti tele čeje, pa pri teh čejih bote videli še, da imate takole obliko za noter dati. In zdaj, če bi jaz tule noter hotel dati, če gremo pogledati, neko spremenljivko, recimo tule odgovor, to zdaj še ne zanima, kaj je, ampak ne gre noter. Se pravi, mi ne moramo kar tak neke spremenljivke noter dati, ampak moramo dejansko pogledati neko vrednost, da nam bo vrnilo nazaj true ali pa false, se pravi ja ali pa ne. To pa gremo tako, da gremo tule pod operatorje in vidimo, da ti operatori so pa prave oblike. Se pravi, nas bo zanimal, če je... Če je razdalje med likom pa miško večje od 200 enot. Se pravi, da bomo mi rabili porabiti tole, pa neki, če je večje od 200 in bomo tule pogledali med likom pa miško in to bo šlo not. In na tak način se bo naredila ta levaja. Na koncu imamo še, da te zraven vpraša za ime. To lahko vidite, da se naredi mislim, da je pri zaznavanju. Ja, tule vidimo,
da nas lahko vpraša in boste si tukaj še pogledali zraven, kako se tukaj nastavljajo spremenljivke, pa kako se lahko skupaj združi ta dva teksta. Naprimer, tukaj smo kar output dal, pa smo dal naprimer st1 plus je naše število. Boste videli, da tukaj v skraču ne morate kar dati plusa, da vam nekaj združi. In boste uporabili nek drug blok noter. To sami poiščite, kjer je. Ok, na koncu bomo pa še dodali razširitev za pretvorbo teksta v govor. Pa ob kliku na zastavico bomo nadgradili, da nas bo tudi dejansko glasovno pozdravilo. To pa lahko gremo takole, da gremo tule levo spodaj, vidimo, da je gumb dodaj razširitev. In imate noter video zaznavanje, besedilo v govor, prevajanje, vidimo, pač kar nekaj konkretnih razširitev je, ima tudi podporo za te naše za te Lego robotke, če bi jih imeli, lahko rišemo noter, ima podporo recimo za Arduino, te pa za Maker stvari, ampak mi bomo zaenkrat uporabili tegale besedilo v govor. In to je to za to vajo, če bojo kakšna vprašanja, me kontaktirajte pa bom probal čim hitreje pomagati.